Vsako leto 11. julija se v Žalcu spomnijo rojstva pomembnega slovenskega skladatelja in someščana Friedricha Schirze, Rista Savina. Letos je Zavod za kulturo, šport in turizem Žalec v avli doma drugega slovenskega tabora pripravil koncert zasedbe Kaiser Trio. Zbrane je pozdravila Nastja Močnik, vodja programa Kultura na ZKŠ Žalec. Friedrich Schirze z umetniškim imenom Risto Savin je bil vseskozi zapisan glasbi. Svoje poklicno življenje je preživel kot častnik v vojski Avstro-Ogrske monarhije in ga zaključil leta 1918 kot generalmajor. Nato se je povsem posvetil skladanju. Še posebej je poznan po delih, kot so opere Poslednja straža in Lepa Vida, balet Čajna punčka, ustvarjal pa je tudi samospeve in skladbe za pevske sestave. Na tokratnem koncertu so se Metka Udovč na violini, Katja Žekar na violi in Peter Kaiser na violončelu predstavili skladbami Schuberta, Beethovna in Gershwina. Zaigrali pa so tudi skladbo v priredbi Gregorja Trohe iz že omenjenega baleta Čajna punčka, ki ga je Risto Savin napisal leta 1922. Krstna uprizoritev pa je bila skoraj 40 let kasneje na odru Mariborske opere. Z njo se je leta 2018 predstavila tudi Žalska glasbena šola, ki po njem nosi tudi ime. Vsi, ki bi želeli podrobneje spoznati življenje in delo Friedricha Schirze, Rista Savina, ste vabljeni v Žalec v Savinovo hišo, kjer je tudi njegova spominska soba. Ogledate si lahko še galerijo savinskih likovnih umetnikov, salon žalske slikarke Jelice Žuža in razstavljena dela umetnika Edvarda Salesina.